Nasveti za varno zimsko vožnjo. Vozniki, dočakajmo dež, meglo, sneg in poledico pripravljeni. Med vožnjo v jesenskih in zimskih razmerah sta nujni dodatna previdnost in večja pozornost voznika. Vozilo pa mora biti pravilno opremljeno in tehnično brezhibno. Zato pred vožnjo pravočasno preverite pnevmatike, zavore, svetlobne naprave, zimsko opremo. Vozilo bo pravilno in dobro opremljeno, če bomo upoštevali naslednja pravila. Vsa 4 kolesa opremimo z zimskimi pnevmatikami M+S ali M.S ali M&S. 4 mesece, najmanj od 15. novembra do 15. marca naslednje leto, imejmo zimske pnevmatike na vozilu. Tri milimetre mora biti najmanjša globina profila zimskih pnevmatik. Zakon o pravilih cestnega prometa določa, da morajo imeti motorna in priklopna vozila na slovenskih cestah predpisano zimsko opremo ne le med 15. novembrom in 15. marcem, ampak je zimska oprema obvezna tudi v zimskih razmerah. Zimske razmere pa se štejejo v primeru, ko se sneg začne oprijemati tal, ko je cesta zasnežena, poledenela ali so na njej ledene ploskve. Takrat morajo vozniki ne samo imeti, ampak tudi uporabiti zimsko opremo. Samo zimske pnevmatike na vseh kolesih omogočajo uspešno speljevanje in pospeševanje, učinkovito zaviranje, nespremenjeno smer pri zaviranju in varno vožnjo skozi ovinke. Zaradi posebne snovi pa bodo zimske pnevmatike tudi pri temperaturi pod 7 stopinj Celzija dovolj mehke, da bodo zagotovile ustrezni oprijem tudi na suhi in nezasneženi cesti. In le zadostna globina profilov bo omogočila dobro odstranjevanje vode in brozge izpod koles ter stabilnost v snegu in ledu. Kadar je na cesti več snega, pa priporočamo uporabo snežnih verig. Ker se guma kot organska snov stara, po 4 letih, ne glede na obrabljenost, izgubi sposobnost optimalnega oprijemanja na cestišču. Pnevmatike so edini stik našega vozila z voziščem, zato skrbimo, da bo vedno dober. Za zimsko opremo štejejo tudi poletne pnevmatike na vseh 4 kolesih in ustrezne snežne verige ali verigam enakovredni pripomočki, ki morajo biti v zimskih razmerah pravilno nameščene na pogonskih kolesih. Vozila nad 3500 kg morajo imeti v opremi še lopato. Prav tako je za varno vožnjo nujno brezhibno delovanje zavor, zato redno preverjajmo gladino zavorne tekočine. Če se je rahlo znižala, je morda vzrok obraba zavornih oblog. Če se je naglo znižala, vozilo takoj odpeljemo k mehaniku. Zavorno tekočino zamenjamo najmanj vsaki 2 leti. Uporaba luči tudi podnevi je v Sloveniji med vožnjo z motornim vozilom obvezna, prav tako kot v mnogih evropskih državah. Večkrat preverimo, ali na avtomobilu res delujejo vse naprave za osvetljevanje ceste
označevanje vozila in dajanje svetlobnih znakov. Nenazadnje naj priprava motornega vozila na zimo zajema tudi pregled drugih naprav in opreme vozila. Poleg pnevmatik, zavor, krmilnega mehanizma in luči je tu še vrsta drugih naprav, ki jih mora uporabnik vozila občasno, pred zimo pa pravočasno in skrbno preveriti. Akumulator. Pregledati, očistiti in namazati je treba kabelske priključke ter preveriti stanje elektrolita v celicah. Hladilni sistem. Preveriti je potrebno gostoto in raven hladilne tekočine. Sistem za dovod zraka v vozilo. Priporočljivo je preveriti, ali se v sistemu nahajajo tujki, smeti ali posušeno listje. Olje v motorju. Gladina olja mora vedno segati med obe oznaki max in min na merilni palici. Sistem za močenje vetrobranskega stekla. Preveriti je treba količino vode v posodi ter ji dodati zadostno količino sredstva proti zmrzovanju. Naprave za odtajevanje in sušenje vetrobranskega stekla ter naprave za ogrevanje in zračenje vozila. Preveriti je treba, ali dobro delujejo, saj morajo zagotavljati normalno vidljivost skozi steklo. Metlice brisalcev. Preveriti njihovo izrabljenost. Morda je guma natrgana ali drugače poškodovana in jih po potrebi zamenjati. Klinasti jermen. Preveriti je treba stanje in napetost jermena, ki zagotavlja vrtenje alternatorja, črpalke hladilne tekočine in drugih naprav. Sistem za dovod goriva. Pri vozilih z dizel motorjem je priporočljivo pregledati in po potrebi očistiti filter za gorivo. Tesnila vrat. Če jih bomo občasno namazali z glicerinom, v mrzlih dneh kljub mokroti vrata ne bodo primrznila. Ključavnice na vratih in pokrovu prtljažnika. Občasen vbrizg WD-40 ali podobnega penetrirajočega antikorozivnega sredstva bo preprečil pomrznjenje ključavnice. V avtomobil, pripravljen na zimsko vožnjo, spadajo še metlica in strgalo za čiščenje stekel, snežna lopata, svetilka in ker sneg lahko preseneti tudi zimsko službo, zaradi česar lahko vozilo z nemočnimi potniki obstane na cesti, tudi topla oblačila, kapa, rokavice in odeja v vozilu ter prva pomoč in mobilni telefon ne bodo odveč. Priporočila za vožnjo v zimskih razmerah in pozimi. Računajmo z daljšim časom potovanja. Zato se od doma odpravimo prej kot običajno, predhodno preverimo tudi vremenske razmere in razmere na cestah. Pred daljšo vožnjo preverimo, ali imamo v rezervoarju dovolj goriva. Pred vožnjo dobro očistimo vsa stekla in poskrbimo, da se z vozila ne bodo raztresali sneg, led, voda ali druge snovi. Hitrost vozila zmanjšajmo in jo prilagodimo razmeram ter stanju vozišča.
Povečajmo varnostno razdaljo med našim vozilom in vozilom, ki vozi pred nami. Zavirajmo narahlo in po potrebi postopno z večkratnim pritiskom na stopalko. Ne spreminjajmo smeri vožnje sunkovito, saj vsako tako ravnanje lahko povzroči zanašanje vozila. Podobno velja tudi za sunkovito speljevanje. Zelo pomembna je izbira pravilnega prestavnega razmerja, ker lahko premajhna moč na pogonskih kolesih zmanjša učinkovitost vodenja vozila in onemogoči potrebne popravke smeri vožnje. Prevelika pa povzroči zdrsavanje pogonskih koles in zanašanje vozila. Vozimo čim bolj enakomerno, brez premočnega pospeševanja ali zmanjševanja hitrosti. Posebej bodimo pozorni na izpostavljene dele ceste, kjer se pogosteje pojavlja poledica. Med vožnjo bodimo zbrani, predvsem pa strpni do drugih udeležencev v prometu. V takih razmerah so še posebej pomembni vozniška kultura, etika in solidarnost. Upoštevajmo navodila upravljavcev cest in policistov. Če pa nas vremenske razmere zalotijo nepripravljene, se sami čim prej izločimo iz prometa, da ne povzročimo dodatnih zastojev. Varno zimsko vožnjo vam želimo.